Offroad. December 2017, 15. december. Odzumi 12, 11, 12, 14 stopinj, ne vem. Vlažnost. Najvišja do zdaj, po moje. Rahel veterček, pes od reku. Tekle noter se, takle je, gledajte ga. Ni več belgijski ovčar, ampak svinski ovčar. 5 od rek. No, 5 zdaj od rek. Do daske 5 od rek. Tek, ja. To mi deli! Budala zmešana. No, se greš spucat slučajno. Pet se spucat. Pet noter se vrš. Povlej se tule, daj prostor. Kje si? 5 gre od rek. 5 no, 5. Nimam več v lasti belgijskega ovčarja, niti malinosa, nego je svinski ovčar, prese umazano. Kaj gledaš? Noter se zatumki do konca, kva zdaj? Kopl naprej. Da boš svinsk do glave gor, da te bomo imel za kje teširati. Kak je? Lej kak si. Lej kako prese si. Pokaži bučo. Ja, ko ćeš? Ko ćeš? Tek je to. Mal pa mora imeti. Svobode. Ode u pizdu matamo sve skup. Hvala. Nekaj folk, zamešati beton je ta pravi, tek da v najem ga dobite po zelo ugodni ceni 40 evrov na uro, ker vidite, da odlično pa veliko meša, to pomeni, da hruška je pičkin dim. Tako da komot. Še vreče on bo pipal, vidiš, še streso bo cement do konca dal pa apna. Ja. Vidiš pa ko? Avto. Zdaj mu še grejo pa avti na jetre, av pizdo mate, ne. Avto je, ja, Džanki je. Džanki je bil na jezeru. Šel se ga zapuhat, do nezavesti, total. Fiat. Pa pet takmo kurba dele kupi tega. Vse dobro, da imajo računalnike, da se oni magda zmotajo. Zmeltijo. To je pa velik kamion. Ja, daj no. A da še pa na kamione, ali ga? Vsaka čast. Asis. Dneska, kad tu je već, imamo mi nomate. Asis, pogledajte le gor. Le kam imam. Le, a si bil priden? A je bil Asis priden? Jo, dekle je priden, ja. Mjede. Kamion je haudre. Ja, da se ti je. No, tek se pa razpizdi, da nam kjer misli, da se nikoli ne razpizdi, vse. Še preveč, na brezvezne stvari. No, priče bliže, sem prid. As, men prid, sem. Tek ja, tu sem, tek ja, prid. Pridem, na. Here we go again, na. Here we go again, na. Hvala. Prese. We have home. To je prednovoletno darilo za mene.
Verjetno. Poglej, kako si prese. Kako breze si. Kako ne. Bravo. Gledaj, let, kako breze. Ti si prese. Ti nisi pes, ti si prese. Svinsko prese. Piggy dog. No, se bo šel spucati, to mi deli, daj. Malo se pet, no. En kup dreka to je. Sad će vidio tamo. Dobro. Da si že bolj stranko pa zadnji človek, a je 20 mm. Ko snajde, korenino? Ja ne ga breze. Da. Bravo, super. We found gold. Oh no, we found seed. A si lepi? Nisi, se vem da ne. A si svinski? Si, a ne? Si prese? Daj ga si. Kaj si najde? Išči hodiče pred doma. Kje je? Išči ga. A si najde drek?
Super. Super. Dio cane. Apa, zmešan. Kaj te bom pucal, jaz znam, da sem jo pomešala v glavi. Sa gremo domov? A greš domov? Še čuje, ne? Gremo domov. Pet, gremo domov. Ja. To je tako mining pri Bitcoinu. Eto ti ga, no. Sam da so ti odrekel. Bo nekaj. Slejka imam, poglej tule. Še čuje, ne? Lega, kje. Lej, pokaž novc, kje si? Lej. Lej, ko te motijo te, ano? Vam da pokvarjeno. Ja, gremo mi na obisk, pa gor na sedežno takle, Tebe bi spucala, mene bi postrelila. Kek ima tudi pes rad vodo, pa kaj si ti, Še bolj od vode ima rad sam drek. Kar je dokazal. Je ne parkrat. In zelo tudi. Mega, pa lega, ti bi lahko šel do kurva, ti v šiftar in beton mešati. Kaj ti praviš? Kurva bi zaslužila malo. Kaj ti praviš? Asi. Poglej mene. Asi, mene poglej. Ko ne? Za zamud, zdaj pa te pozabi rič tresiti, ne? Help me, I need somebody, help me. Imamo pa še eno lužo. Kurva lega. Ko strela. Jo. Do ti nagaja. Kje je voda? Le kak si slina skor buče. Buče malo potonki pa se oper. Kaj pa tu? No ja to misli, da je nizka voda. Že tule je kurva do konc čuhal. Da mi ti ime mater. Che c'era qui? Kaj, picamo, spet. Spet se bo razpizdo, zišel.
Messa zine, messa beton, sad će da se zida. Ti sunce. A ima premike denat. Hapan. Kuba, možda se ohladilo. Zjutraj je bilo plus 6 stopinj, da ne se še plus 6, po moje tam je 3. Še ni kurba kar proti tamne 2 stopinji. Šabane, a gremo? Asis, a gremo? Ne, ok, šaba. Asis, a gremo? Gremo domov. Slabo kaže. Spet se boš razpizdal. Lega, gasilcem bi te lahko to posodili, te pa te. Bi jim kanal delal za poplave. Oziroma odtok od poplav. Spet je najdodre. Prosto, da je tam. Kolej se. Kaj ga pizdi, ko gre voda nazaj. Ja, mene si, ja. Ti bi lahko v potapljače, ko utonejo, pizda šel iskat. Pa podmornica bi dole še onim, kaj že, kjer mi je spizda, Argentinci ima kjer že, Brazilci, to ni važno, enim je spizda. Ja. Slabo so navili, tam tiste fedece, pa se je ustavilo nekaj. To je tako oni stari budilki, ko je wake, ping, ping, ping. Sa gremo domov. Pet gremo domov. Asis, gremo domov, pet. A si za to? Asis, gremo domov. No, zdaj sem pa jaz tudi moker. Zdaj smo pa že dva, oziroma v šuh sem moker sem tukaj tek. Ni enega suga vremena danes. Lega, s tem mogoče zamenijo, ti si pes, ti nisi labot, ej. Jaz si zadnjič malo preveč lobode tam v vodi gleda, Pa one, ko so kormorani ali ko so nekaj podobno. Je. Ti se čuješ nazaj, Bund. Ko te muči? A noče iz stran voda, Kurda.